Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Še vedno so v krču, bi lahko rekli, stanovalci naselja s 1100 stanovanji imenovana S31 na Pobrežju, ki jih ogreva posebna kotlovnica na Vrazovi, kajti tukaj je še vedno prava drama, namreč svoj čas je z njo upravljalo podjetje Stan Invest, ki se je odločilo predati predstavnikom Petrola energetike. Vmes pa so pozabili na kurjača Mirana Žvajkerja, ki je vzel SP in so ga hoteli na hitro vreči iz kotlovnice, čeprav ima 6-mesečni odpovedni rok, ki se mu ne misli odpovedati, no seveda pa so zmedeni tudi sami stanovalci, kajti ne vedo, kaj to za njih pomeni, bo za njih to bolj ugodno, bodo morali več plačevati. V vsakem primeru, cela drama je tukaj pred kotlovnico Vrazova, Žvajker je zaklenjen v kotlovnici in tukaj zuna je tudi kar precejšnja gneča. No, vidim pa tukaj tudi policista, mislim, da je to ta rajonski policist tukaj na Pobrežju. Dober dan, reporter Milan, pardon, lahko malo zmotim. Dober dan, Korže, čute, ne bi vas rad popravljal, samo rajonskih policajev že dolgo nimamo mi. Nekaj pa ste vi potem? Ja, no, jaz sem vodja tu, mislim, tega pač oddelka, ne, tu. Katerega oddelka? Pa tega tu, mislim, rajona tega, ne. Torej ste vodja rajona? Ja, tak bi se lahko reklo, ja. Ste na nek način rajonski policist. Rajonskih policajev nimamo več, prosim, lepo. No, kaj se tu dogaja, gospod Korže? Ja, no, zdaj, če ste že tu sem prišli, ne, imate izredno srečo, sem jaz rajonski tu, ker... A če ste rekli, da niste rajonski? Ja, pa ne tak rajonski, ko ste vi mislili. Ker vem, kaj ste vi mislili. Vi ste mislili rajonski tako, pač samo tu hodi, sem pa tja po Pobrežju, levo, desno, kapo, po strani pa pije. Ne, jaz sem tu rajonski policaj, razumete? Pa se tak smislil. Ja, ne, jaz mislim prav, ono, da jaz skrbim tu. Se tudi jaz tu, mislim prav. Jaz skrbim za svoj rajon tu. Torej, vi ste pravzaprav neke sorte skrbnik rajona. Pa dobro, kaj ti zgledam, jaz ko jager, ali kaj? Rajonski policaj, jaz pa, no, pa se to sem vam rekel, ja, da pa ne. Glej, mi, jaz smo v štartu že slabo začela. Jaz nisem ven rajonski policaj. Če pa ste rekli, da ste rajonski policaj. Ja, pa ne tako si ti mislo. Nema živčnega dela, pravim ti, da imaš srečo, ker Žvajkera poznam tu. In on je zdaj not zaklenjen in kaj pravi, da ima 6-mesečni odpovedni rok in da prej ne misli zapustiti kotlovnice. Ja, pa trka mu, kaj te jaz vem. Ja, dobro. Ne grem vun. Pozdravljeni, reporter Milan, gospod Žvajker. Ne grem vun, ni šans. Jaz imam 6 mesecev odpovednega roka, ne grem vun. Kaj delate? Kurim. Sredi poletja. Ja, kurim, kaj zdaj, to je moje delo. Čude, jaz ne SP vzal, jaz ne edini kurjač, tu kurjač SP. Jaz njemu SP pa vse skup svoje znanje vložil, zdaj pa odpoved, ne grem vun. Jaz sem odpovedni rok in ne grem vun in kurim. Sem verjetno bo to pa zdaj vseeno malo več porabe, ne? Ne pa, tak se tudi novi zdaj, ne se z njim zmenijo, kaj je tudi upravitelj, jaz ne grem vun. Stanovalce bo dražje prišlo skratka to. Ja, naj jih prije dražje, naj vejo, kak je Žvajkir prej šparo. Zdaj pa ne grem, jaz ne grem vun tu, ne grem vun, ni šanc. Halo, dobar dan, gospod. Ja, pozdravljeni, pozdravljeni, ja. Čudaj, kaj lahko nekdo totemu trotlu reče, naj neha kurit, jaz mi je crkla, kak imam vroče v bajti. Ja, se vem, ja, hudiče, gospa. Dobar dan, Korže, rajonski policaj, ki ste doma vi, gospa? Tu na Vrazovi. A spet ste rekli rajonski, Korže. Kaj bi rad ti? Dobro. Pa kaj bi rad ti? Hvala lepa, gospod Korže, do naslednjič ne pozabite. Ja, če bi lahko resnica, nekdo, ni plenica, bo vendar marsikomu smrdi. Pa jaz mu uredil, ni problema. Ker je rajonski, on, veste, gospa.